Danes se začne naš pot za Ligo prvako. Smo dobro trenirali. Zadnja prijateljska tekma smo pokazali, da smo v pravi poti. I če tako igramo jutri, bomo zmagali. Mi se tudi smo pripravljeni na umetna trave, smo trenirali na umetna trave. Vse imamo, trener vse naredo za nas. Zdaj komo čakamo, da štartamo tekmo. Ta umetna trava kaj skrbi? Ne, mi smo trenirali na umetna trave, bilo vse ok, samo drugi feeling, žoga gre hitrejše in smo že navajeni, ker smo trenirali in smo pripravljeni za tekmo. Marko, stoja na tistih tekem, ko potreba že na prvi biti fizično povsem na visoki ravni, ker je njihov način igre, je tudi na tem bil podarek mogoče v teh pripravah za njih? Ja, ekipa je pripravljena za to. Jaz sem bil zelo vesel, ker zadnja predska tekma smo igrali zelo dobro, smo držali žogo, smo imeli šanso, smo dali gol. Mislim, da smo pripravljeni fizično, mentalno, vse, da lahko igramo dobra tekma in da zmagamo. Ste v napadu, kjer je sedaj veliko več, veliko tudi kakovosti, mogoče kot prej že, ste poigrali vse niti, da to sedaj že izgleda, kot želite? Ja, zelo dobro smo sodelovali naprej v napadu, držimo, Krona in Kota imajo kvaliteta zelo dobro, so z žogami in tudi to za mene odgovarja, ker jaz tudi imam radi, da igram, da imamo kombinacije, zato sem se počutil zelo dobro in upam, da bo tak naprej. Markos, na Islandiji ste že dali gol, ste se ga kaj spomnili? Ja, seveda, dobri spomin imamo v Islandiji in želim, da bo tak naprej enako, kot je bilo zadnjič. Trener je rekel, da je ekipa Valurija vseeno drugačna, da vidi si predlanski tekmec, kaj ste pa recimo vi, igralci, opazili, na kaj morate biti pozorni pri tekmecu? Ja, oni imajo fizični igralce, veliki igralce, to moramo opaziti. Tudi v napadu so zelo močno, ampak mislim, da Maribor imamo več kvalitete. Številne poletne priprave z Mariborom so že za vami, kako so bile te, če jih primerjate z recimo prejšnjim? Ne, mislim, da smo boljše ko zadnjič, zadnja tekma, ko sem rekel, nas dvignil, nas dal motivacijo. Mislim, da če tako igramo naprej, bomo dosti naredili. Je Maribor favorit, vlogo favorita imate? Ja, mislim, da ja. Do kam lahko seže ta Maribor zdaj? Ja, do Ligo prvako. Lahko? Ja. Ok, hvala.